V današnji 51. sceni gostimo v našem studiu tri mlade fante, glasbenike, harmonikaše, oziroma to bojo potem kaj sami več povedali, in sicer pa bi prosil kar, da se nakratko sami predstavijo. Ne, kar sedi se dol, si matic ti, a ne? No, nakratko mi povej, pravzaprav, kje stanuješ, v kje razred hodaš, pa bomo potem. Ja, jaz sem Matic Štalec, pa prihajam iz Dolenje vasi, pa hodim pa v 7a razred, pa učim se pa harmoniko že 5 let. Fajn. Vili Gašpar, pišem se Jelenc, pa prihajam iz Dalče. Harmoniko že igra 10 mesecev. Hodim v 6 razred. Jaz sem pa Miha, prihajam iz Davče, hodim v 7 razred. Na tem pred 1. novembra bo je let, kar bom začel. Kar sem igral harmoniko, kar bom začel igrati harmoniko. No, nekaj mečken smo mogli v tej oddaji spremeniti. Enega povabljenega ni, je zbolil, enega smo na nov dobil, nima harmonike. Matic, ti si pa s seboj prinesel svojo harmoniko. Kup časa je že pri tebi, pravzaprav, kje si jo dobil in tako naprej. Nakratko nam malo povej. Dobil sem jo pa od sestrinega fanta, ki se je, mu je bilo zelo všeč, ne harmonika, ampak pa ni bil cajta, pa je, pa nam je prodal, ki smo jo rabili. Imam jo pa že ne 2 let. Kako se pa imenuje tale harmonika? Mečken drugače, nima tipke, a ne? Ruter. Aha, kako se pa imenuje harmonika? Julijana Povesna. Aha, diatonična harmonika, skratka, pa je težje igrati na to, je lažje kot pa na harmonično. A na klavirsko? Na tipko, klavirsko, ja. To pa ne vem. Na klavirsko še nisi špilil? Ne, nisi. Kakšne pesmice pa igraš, kaj ne raje, Gašpar? Kakšno? Ne raje igram, kam zapuje bačica moja. Opa. Aha. Kakšne pesmice? A to je kakšna glasbena šola? A se sam učiš, a ti kdo kaj pomaga, pokaže? Kako? Privat. Aha. Hodiš v šolo glasbeno? Aha. Kaj pa, Miha? Kaj pa tvoja glasbena šola, recimo? Zato smo pa slišali, da hodiš nekam na eno, a ne? Ja, jaz sem privat, pa hodim vsak teden v četrtek, pa mi skup hodila. Ja? Pa če nam zaupaš, kdo te pa uči in kje je to? Jože Bevk iz Novakov. Iz Novakov? Ja, iz Kolske. Aha. Pa Gašpar, ti tudi hodiš z njemu? Nec, kaj pa tvoja glasbena šola, če jo tako imenujemo? Jaz se pa učim v glasbeni šoli Škofja Loka, učim pa Janez Fabijan iz Zgornje Bistrice. Koliko krat na teden pa imaš ti vaje? Enkrat v 45 minut, pa še teorijo, enkrat na teden. Skratka, brez teorije tudi pri harmoniki ne gre. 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 Samo ne dva nimata teorije. Aha, vi dva nimata teorije. Gleda vse na pamet, znam čeva. Kar pa pokaže, pa je v Adu, pa pa gleda doma, pa tu naslednjič mora pokazati, če znava. Aha. To se pravi, Miha, če sem prav razumel, tvoja je tudi na tipke diatonična harmonika. Ja. Aha, pa ti jo imaš doma. Imate v vas svojo harmoniko? Aha. Jaz sem potobno, kot to sam greš, to je druga firma. Za kuk drag inštrument pa to gre, recimo, ali je to drag inštrument? Od 2 jurija naprej gre. Od 2 tisoč za 4 tisoč. Nove harmonike. Aha. Pa se kaj taka reč pokvar, recimo, Miha, tvoja še vse tipke delujejo, meh, kaj puša po domače povedala, je vse v redu? Vse v redu, tako. Razen, če igraš v kakšnem stil, se lahko narediti, kdo polije. Ja, kje? Tudi tudi, da. Pa ste že najzgolj, da si ti, resimo, zabavil s svojim znanjem, svojo harmoniko, kakšno društvo tako le zaključeno.
Si že? Ja. A, vidiš. Gašper, kaj pa pri tebi, recimo, kaj treme prisotne tvole pri javnem nastopu? Tudi malo. Mali, ampak ni hadu. Ni hadu, prej sem se zmotil, ja? Matic, kaj pa tvoji koncerti, ali pa bi rekel, javni nastopi, so že bili kakšni? Ja, zelo veliki. Ja, kje pa recimo nam zaupaš kaj? Ja, v Besnici sem že dakrat špilal. Ja, kje pa to v Besnici, na taki prireditvi ali v gostilu? Tudi na prireditvi. Aha. Tako mlada, ima harmonitor. A ja, vsako leto, ki enkrat na leto? Ja. No, za brata Nejca, vem, da je bil te zmagal, kako si pa kje ti uvrščil se? Ja, tudi dober, ja. V bistvu še moj mlajši brat je pa sigel prvo mesto svoje skupine. A res? Mhm. Je fajn, ne? Takole, zdaj nekaj koncertov, šol smo dal skozi. Kaj pa drugače, recimo, Matic, katera glasba, ali pa kateri ansambl, ali pa avtor ti je najbolj, bi rekel, všeč, katerega ne raje igraš? Ja, Lojze Slak je dober, ja? pa Avsernik, ja? Te pa to. Gašper, recimo, kaj pa tvoja? Tvoj idealen, kaj pa tvoji ideali, ali pa tvoja glasbena izbor, recimo, katera glasba ti je avtor? Kaj bi šeš, recimo? Avsernik pa Lojze Slak. Miha? Prosim. Recimo, kaj pa ti ne rajši igraš, katere pesmice? Ja, Kod je klep, pa V dolini tihi, pa Poštarja. Aha. Tica že ima bolj domače. Drugače, začel si se pa tako v troško gor učiti. Pa si kdaj, recimo, Miha, zaželil si, da bi igral v kakšnemu ansamblu, recimo, ali pa v kakšnemu narodno zabavnem ansamblu, ja? Ja, to bi jaz tudi stvar, da govorim, da se moram jaz čim bolj učiti, da se boš lahko vključil. Kot na harmoniko, ne? Ja. Ker je pa harmonikaši nekje po navadi, navadno vodja tega domačega ansambla. Kaj pa kakšna druga oblika, Gašper, si bi tudi želel igrati, če bi te povabilo kakšen ansambl? Matic, ti? Ja. Bi tudi igral? Kaj pa kakšna druga oblika, kakšno, ne vem, skupina harmonikašev ali pa v kakšnemu orkestru, takšnemu in drugačnemu, si kdaj razmišljal, da bi igral? No, vi ste še na začetku, recimo, ne? Koliko let, recimo, Matic, koliko let ti obiskuješ šolo glasbeno? Zdaj to 5 let. Peto leto? Ja. Peto leto harmonike? Ja. In to je v bistvu pred zadnje leto, če sem prav razumel. Pa že kar lepa reč. Pa Gašper? 10 mesecev. Ti imaš dobro, slabo leto. Miha, koliko časa pa že ti hodiš v Novake? Pa 1 let imel. Tak še ene par dni pa bo 1 leto. 1 leto, ja. No to pa... Par dni to. Katera publika ti je pa bolj všeča? Sevška ali tamle Cerklanska? Cerklanska. Ha, res? Aha. Tam so bolj za žive. A res? To se pravi, znajo bolj se uživijo v muziko, ja. V glasbo. Gašper, znate tudi bolj primorska stran. Matic, ti pa primorska ne poznaš, ali tudi si že igral kdaj kaj tam čez hrib? Tudi sem, ko smo bili na Trgatu, sem tam špilo, pa so tam bolj taki, ja. No, kaj pa recimo, poleg harmonike, recimo, je nekje ustrezno tudi malo petja zravna. Je kdo poskušal tudi s pevskim talentom, koliko ga pač imate? Matica, zdaj je poskušal kaj zapeti tudi zravno? Ja, tam tako mislim o javnosti, ne, doma pa tudi sem, ja. Ja, pa gre, a ne? Ja. Kar gre. Gašper? Sem. Tudi? Miha? Tudi sam, moraš besedi, kakor to gledaj, če ne reči. Miha, seveda je improvizacija malo težja, drugače. Seveda, pa je pa še poleg tega, da že na pamet igrata, pa še besedil na pamet, prije pa že kar precej stvari. Kaj pa, Miha, misliš, kakšen mora biti pa človek za harmonko? A je sedi, kakšen je? Mora biti pamet, aha. Mora imeti gibčne prste, da lahko igra. Spreten virtuoz, tako? Skoncentriran mora biti. Na tisto, kar igra. Nekako se mora užveti s tisto muziko, ali je to počasna, ali bolj vesela. Ja? A pa rajše igraš, kakšne rajše igraš? Vesele ali bolj počasne? Mirne?
Vse po vrsti. Gašper, kakšne so pa tebi bolj všeč, recimo? Hitre. Hitre? Bolj polka, kovalček, ne? Polka. Matic? Tudi oboje. Oboje. Oboje so dobro. Kaj pa človek kot tak, odprt, ali bolj zaprt, ali bolj miren, ali bolj vesel, kakšen mora biti za harmonko? Odprt. To se pravi, se mislim, da se zavedate vsi trije, da harmonka le vnaša eno veselje, eno dobro voljo v vsako dušno, poleg tega, da je pač to naš nacionalni inštrument, ne? Harmonka je... Kaj? Mora znati živ narediti, če ne reče. Zelo dobro, to smo mi pa zelo dobro povedali, sem hotel, pa nisem vedel, kako pa. To skratka, mora narediti žur, ne? Mečkan stran od žura je pa recimo šola, ne? Kako pa šola, Miha, gre vse skupaj s temo, kako usklajuješ to harmoniko, to glasbeno pot, pa šolsko pot? A si dober učenec, a rad hodiš? To vem, da vsi radi hodite v šolo, to mi je... Šolo, ne. Drugač pa prav doma imam tam pol ure vaje, pa jih naredim nalogo, pa jih malo gonati pomahat, pa imam pa še zvečer se na ura cajta vzame. Za šolo. Ja. Kje pa si recimo med 3, 4, med 4, 5, kje si recimo pri šoli? Tam nekje okrog 4? Ob 4. Samo ne zunim. Recimo ocena spričevalo, ali recimo kje si? Ja. A ja, med 4 in 5. Pravno, to je pa v redu. Gašper, kako pa ti si zadovoljno šel? Kjer je pa tvoj najljubši predmet, recimo? Prevada. Prevada pa kaj še, recimo, kjer ga bi pa ti, recimo, zdaj je prav minister za šolstvo, da bo na želju otrok kakšnega skensla malo. Kjer predmet bova dala preč? Matematika. Matematika, kaj boš ti anuliral? Angliščino. Kaj? Angliščino. Miha? Anglo. Anglo. Dobro. Kaj pa prosti, kolikor ga vam pač ostane, Miha, ti si dober športnik tudi, kaj recimo te najraje delaš recimo pri športu, kjer šport imaš najraje, kaj najraje igraš, nogomet, ja, tudi dobro igraš, pa kaj še drugače, dober tekač si tudi. A se kakšnega tekmovanja recimo zdaj, da spominjaš, da si bil v zadnjem času, ja, kjer? Na Ljubljanskem maratonu. Na Ljubljanskem maratonu, bravo, je bilo težko? Niti ne, si zmagal? To ne. Gašper, kaj pa to je? Športna pot? Tam, nogomet pa košarka. Aha, pa košarka, Matic, imaš ti kakšen šport? Ja, nogomet, ja pa. Nogomet, kaj imaš pa kakšen tak hobi, Matic, ima biti kakšne znamke zbiraš, ali pa kakšne telefonske kartice? Gašper, ti kaj zbiraš? To ne, Miha? Smrkce. Zbiraš kaj? Smrkce. Smrkce? Ja. Aha, in? Ti manjka še kakšen imaš vse? Vse. Vse? Fajne, kaj ti pa najbolj všeč? Ata smrk. Ha, ne Gaganel, ali kaj živim tist. Aha, fajne, lepo. Se pravim, jaz sem vesel, da ste prišli, da smo se malo pogovorili, da ste malo povedali, nas kaj smo pozabili še. Recimo, Miha, to je najljubša hrana. Kaj ne, ješ? Zrezke pomfrije. Zrezke pomfrije, hvala enako, pa pa skrb podila. Gašper? Pico. Pico? Zrezke pomfrije pa pico. Aha, kakšen zelje fižol to bi lahko skočil, recimo, kaj pa moda, recimo, kaj te pa najbolj všeč, poleg kavbojke, Matic, kaj imaš najraje obleče. Kaj pa narodna noša, recimo, a si, imaš tudi narodno nošo, si kdaj v noši je nastopil? Ja, sem. Aha. Sem na folklor, sem tudi špilal. Ja? Sem je imel za nastope, pa tudi obisem sem je imel dvakrat. Narodno nošo? Ja. Gašper, kaj imaš ti narej obličen? Pižamo? Kobulke pa... Kobulke. Pa jopca. Miha? Veš pa če gre trenirka, pa pajac. Pa pa klobuk? Da. Klobuk? Je kar te prava, ne slovenska folklora, recimo klobuk pa kakšna stvar. Kaj imaš pa najraje, recimo od pijače? Coca-Cola, sokovi? Radenska, ja, ne prihiti več, ja, psa šveps, ne prihiti več, ja, sa Gašper, kaj ti najraje popiješ? Coca-Cola. Ja, Matic, Coca-Cola. Kjer film je te pravzaprav najbolj všeč, a pa recimo imaš kakšnega igralca, igralko, še posebej rad pogledaš, kjer film recimo, če si že kakšnega, kaj imaš najraje, kaj najraje pogledaš recimo? Ja. Pa tvoj, Gašper, najbolj? Gospodar Prstenov. Aha, malo fantastike. Miha, imaš ti kakšen film prav?
Ti prisrcu. Ne, Mika, kaj bi pa ti, aha, komedija, kaj bi pa ti spremenil tle na tej šoli, recimo, kup stvari je takih, kaj bi recimo ti obrnil? Ima manj naloge. Manj naloge, ne? Manj naloge. Na tle imate dve prišepetovalke, prišepetovalke, na ti kaj bi ti spremenil, ali pa dodal, ali pa kaj taga? Dodal bi pa avtomat z hrano, da boh malo dni kupovan. Ja, to se pravi, kakšne čokolace, ali kaj? Ja, super. Čokoladce, evo en avtomat, boš tam ne, pritisnem, boš tam bil avtomat, evo, za čokoladce, evo, izvolite, tole te pojete, za poslušljece. Kje smo ostali zdaj? Pri modi smo, pri idolih, Matica, imaš ti kakšnega glasbenega idola, rekel se Slak Avsenik, imaš ti kakšnega idola glasbenega, recimo? Aha, Miha, tudi. Na splošno je tudi ta sound Slakova, ne, imate v omeh blizu. Zdaj pa jaz kljub vsem omehen smo poklepetalni, kaj ste povedali, v glavnem bo zelo zanimivo. A je kakšen tak, da bi se skorajžil pa kaj za špilo, recimo? Miha, zdaj ti si tam najbolj edin na tiste prinesel svojo harmonko, pa če mu dovoljš, pa bi Miha potegnil zdajle. Eno. Kaj? A pa tic? Pa ti spopla ti potega, na. Šli prvo, da vidimo, zdaj ne vem, Gašpar, zate spok niso videli, da špilaš ti. Ti si nas presenetil, tebe smo kar takole snel dol, ampak uj, kako bo. No, ti si se pa poj kar vse tam. Thank you.
kar na mizo dejte, kar monkva ali pa tam nekaj, ja? Kole, zdaj pa, smo kaj mi pozabili vas vprašati ali pa ste kaj pozabili povedati? Mhm. No, če ni nič taga, jaz se vam seveda na vsak način zahvaljujem za obisk v studiju, za prijeten pogovor. Želim vam uspešno na glasbeni in pa na šolski, bi rekel, tam v poti. Če bi pa kje radše povedal, povejte. Drugače, meni se zdel, kaj pa vidim, mislite, jaz nisem nobenih napak, ko se mi zdi, da ste kar fajn zašpilali, pa sem skoraj prepričan, da ste imeli, da ste poskrbeli za žur veliko krat s pomočjo harmonke, s pomočjo vaših veliko osebnostnih lastnosti, ste odprti, veseljaki in take rabimo.